Tržišča tablic ni, je le tržišče za Apple iPad. Samsungov novi konkurent z Androidom 3.0 bi to trditev lahko ovrgel. Kar držim v roki je Samsung Galaxy Tab 10.1, eden izmed članov druge generacije androidnih tablic, na kateri teče Googlov Android 3.0, imenovan Honeycomb, ki je prvi Android, za katerega Google trdi, da je primeren za tablične računalnike. Tehnično gledano gre za precej zmogljiv kos opreme. V tebu se skriva gigahertzni dvojedrni procesor, zaslonje velikosti 10.1 palca in ločljivosti 1280x800 pik. Ugrajena je kamera z 8 megapikami in spredaj še ena z 2 megapikami za video telefoniranje. 16, 32 ali 64 giga pomnilnika. Vse skupaj tehta 599 gramov, kar je, pozor, 1 gram manj kot iPad 2. Tudi zaslon je za palec večji in ločljivost malenkost večja. Pri tablicah strojna oprema ne šteje veliko. Videli smo tablice z impresivnimi komponentami, ki so se v praksi obnesle slabše kot zidarska opeka. In vemo, da so jabučni produkti relativno skromni, strojno gledano, pa vseeno delujejo fantastično in se prodajajo odlično. Trik je torej očitno v programski opremi. Za Honeycomb lahko rečemo, da je dober, morda ne odličen. Še vedno so nekatere stvari, ki nas motijo, recimo občasno premajhne črke, pa recimo, da je to tudi stvar okusa. Google je naredil domačo nalogo in prilagodil tabličnim računalnikom ugrajene aplikacije, recimo Gmail in YouTube, in ta del deluje odlično. Za celoten sistem lahko rečemo, da deluje hitro, gladko in izgleda dobro. Honeycomb je bolj primeren za tablice, kot so bile prejšnje različice Androida. Primer hitrosti je recimo ta, ko sem testiral aplikacije za članek v monitorju, sem v tržnici na računalniku kliknil aplikacijo in preden sem uspel prijeti tablico in jo odklent, je aplikacija že prenešena in nameščena. Zdaj čakamo avtorje aplikacij na tržnici, da jih prilagodijo uporabili na tablicah. Še vedno najdemo popularne aplikacije, ki se ne zavedajo, da imajo na razpolago velik zaslon. Za konec še misel velikosti. Samsung je pri novem tabu več kot očitno kopiral Apple iPad. Osebno pa mi je bolj všeč manjši, stari 7-palčni tab, ker ga pač lahko držim v roki. Video posnetek, ki smo ga ravno kar posneli, lahko z novo Sonyjevo kamero takoj in neposredno predvajamo na platnu. V mojih rokah je nov Sonyjev Handycam, primeren za počitniško fotografijo in seveda snemanje. Prijemen je širokim objektivom 27 mm, odličnim tipalom in pa zelo, zelo dobro stabilizacijo slike. Glavne prednosti te kamere pa niso le odlične zmogljivosti v žepnem razredu, ampak je to ekran, ki lahko sliko seveda kaže, z druge strani pa zna tudi projecirati na steno. Mali Sony je prvi camcorder z ugrajenim projektorjem, ni pa prva naprava, ki lahko zajema video in ga potem kaže na projektorju. Prehitel ga je Nikon s svojim malim žepnim fotoaparatom in projektorjem podobne kakovosti. Če se vrnemo za trenutek tudi k ostalim lastnostim te videokamere, lahko povemo na kratko, da je opremljena z vrtljivim zaslonom, občutljivim na dotik, zajemanjem zvoka v 6 kanalih in dodatnim S-Master očevalnikom, ki naj bi zvok naredil bolj čist. Je tudi izjemno enostavno za upravljanje, manjka pa je seveda tistih nekoliko bolj zahtevnih in naprednih nastavitev, ki jih bojo seveda naprednejši uporabniki pogrešali. Baterija te male Sonyjeve kamere ob normalni uporabi zdrži približno 2 uri, ko pa je družba prevelika za pregledovanje posnetkov na ekranu in je potrebno uporabiti vgrajen projektor, pa se čas seveda skrajša, ampak kljub temu bomo lahko svoje kolege v lokalu zanimivimi posnetki s počitnic dolgočasili dobro uro. Prostor smo zatemnili, da lahko bolje sprobamo, kaj zmore vgrajen projektor te Sony videokamere. Projektor sicer ni ne vem kako zmogljiva zadeva, s svojimi 10 lumni svetilnosti ga lahko uporabimo največ v dobro osvetljenih prostorih, pa še to samo na kratki razdalji. Pri dnevni svetlobi pa je projekcija skoraj nemogoča, oziroma lahko projeciramo na res majhno površino, ampak takrat verjetno bolj pride upoštev
sam ekran. Njegova ločljivost znaša 640x360 točk. Seveda to ni visoka ločljivost, kakršni so posnetke same kamere, je pa sama projekcija vseeno dobra. Tako je v večini primerov bolj primeren za to, da se pohvalimo pred svojimi kolegi in sodelavci. Takšna reč pa seveda ni poceni. Novitete nikoli niso bile, Sony za to kamero zahteva 600 evrov. Več si seveda lahko preberete v reviji Monitor. Kako si je ogledati film? Z računalnika z mini tipkovnico ali kar iz telefona? Zdravo. Zdaj sicer čakamo kolega, ki bo prinesel film, ampak medtem pa lahko malo pokažem in vam povem o tej Lenovo tipkovnici. Gre v bistvu za tipkovnico, ki nadomešča Dalinc. Je pa mišljena za uporabo skupaj z računalnikom. Se pravi, deluje brezžično, skupaj dobimo tak mali oddajnik, ki ga priklopi na računalnik. Tipkovnica je povsem navadna QWERTY tipkovnica, zraven imamo kugelco, ta nadomešča miško, seveda imamo tudi klik, levi desni klik, tipkovnica uporablja navadne AA baterije in dela pa tudi preverjeno za računalniki Apple. Pa pogledamo. Matjaž, a si prinesel film? Film sem prinesel, ampak na telefonu. Zadnjič si mi dal en ključek, ki je bil ful trojen. Čak, na telefonu je, kako pa to na ročani priklopljen? Ja, pa se ima HDMI izhod. Prvič idem. Ne, telefon imajo danes HDMI 720p HD video. Film Reservoir gor, Docs je gor, tako da lahko pogleda. Tole otaknemo HDMI kabel noter, ne? Takole. Rabili bomo en predvajalnik videa. Tako bo kar dober. No, priklopimo zdaj na televizor. Zvok je že. Še video, jo. Video je kar dober. Videti je, da je visoke ločljivosti, ampak zvok malo zostaja, ampak se poznava film že na pamet, Jure, tako da. To je to. But I got my senses back now. Situation is some shot in the belly. Without medical attention, I'm gonna die. Vse to in še veliko več si lahko preberete v novi številki Monitorja.